danes sem prvič testirala aparat in sem prijetno presenečena nad zelo močnimi telesnimi občutki in nad slikami in vizijami, ki so mnogo bolj jasne z aparatom kot brez njega. Poslanstvo, ki se mi je pokazalo, je bilo zelo natančno in postavljeno tudi precej daleč v prihodnost. Slike so bile čiste in povezava z stvarnikom zelo jasno izražena. Telo se je zelo močno odzvalo, mnogo, mnogo močneje kot sicer pri običajnih koncentracijah.